Evo, dobro jutro, zdaj bomo naredili eno šolo, kako prideš do svoje televizije na YouTube kanalu. Za YouTube račun rabiš najprej en mail, najbolj enostavni Gmail. In v Google tipkate gmail.com, greste gor na tole, ne? In vam pač odpre. Kar vam odpre, ne vem, lahko da vam odpre tudi kaj drugega, uporabi drugi račun v tem primeru in pol greš v ustvari račun. Pa tukaj tipkneš zase. Pol izpolniš pač te podatke, ime, priimek, uporabniško ime. Zdaj se boste nekaj izmislili tlele uporabniško ime, pa je bo možno, da je ta ime že zaseden. Pol pač vam ne bo potrdil, bo tukaj spodaj napisali rdeče, da je že zasedeno. Neke številke ne morete uporabljati, pač berte tele navodila. Geslo si zapišite nekam v knjižico, ne, da ne boste pozabili, pol ga morate tukaj še enkrat napisati in da je to potrjeno. Potem greš pač naprej, ne. Jaz sem zdaj že na sosednjem okončku nekaj ustvarjal, pa bom to zdaj vam tlele pokazal. Evo, jaz sem prišel in bom odprl nov mail. Slovec Raj. To deluje, zdaj geslo vam ne bom pokazal, ne. In pol greste naprej, ne. Okej, to sem zdaj naredil, to zdaj skrijem. Gremo naprej. Geslo se ne ujema, ta nekaj sem se zmotil. Okej. Zdaj se pa ujemata. Vidite, če se zmotil, vam ne spusti naprej. Spet se ne ujemata. Kako to, da se ne ujemata? Okej, nekaj sem se zmotil. Morate biti zelo previdni, no. Kar počas. To je v redu, snimam zdaj. In gremo naprej. Zdaj me je spustil naprej. Da je tale telefonska številka, bo imel pač vašo telefonsko številko, kar pomeni, da tudi vejo, kje se vi nahajate. Če se da, preskočite tole, pa dajte sam uporabljali ga, potem morate navesti eno gmail, ki je že obstoječe. Pač to so vohunjske zadeve, oni ne pravili toliko teh zadev, ampak hočejo vedeti, kje ste, kdo ste, kva ste. Skratka, slovec raj gmail, ne, telefonsko številko, če jo boste dali, ne boste dali, kakorkoli, ne. Ne vem, če mi bo hotel pol potrditi. Rezervni naslov je redovni vrtič, kar moj visi, pa pač ne, boste od hčerke, od sina, od brata, kakorkoli. Dan, mesec rojstva, to pač nam pač ne bojo preverjali. A je pravi podatek, samo dejte, da bo polnoleten. Spol imate moški, ženski, ne želim povedati, pač jih ni tako nič ne briga. Potem greste naprej. Tukaj so zasebnost in pogoje, to pač nihče ne bo bral, ampak če ne boste tega od spodaj poklikali, vas tako ne bo registriral. Skratka, vse, kar boste tle gor napisali, a ne? Kaj funkcije prijavljajo, da se pripočinjajo? Aha, čakaj malo. To bomo šlo. Grem nazaj, da vidim, kaj je to. Gremo naprej. Tle pač, kaj je s temi pogoji. Strinjam se z Googlevim pogoji storiti, strinjam se se za obdelavo mojih podatkov, kot je opisano zgodaj in vodatno zločinjeno na to, ne vem, če je možno, da ne bi. Aha, mož se strinjati se za vsem. Pač to, pač se lahko policija potem dobi vaše podatke. Ne vem, kva to je, če hočete pač imeti YouTube kanal, tle naredite potrdi, pa uporabljajte ta Gmail samo za to, da imate lahko YouTube. Ona? Pač ne za imeti to osebne pošte, zato ker pač vse pregleduje. Važno je, da vi lahko imate svojo televizijo, za to gre. No, zdaj on pač ustvarja ta YouTube račun, ne.
Pol pa, ko boste šli pa na YouTube, pa ne? Na YouTube je pa tako, ne? Poiščete pač v Google YouTube in vam ga odpre. YouTube je pač en program, mene avtomatsko vrže na svojega. In potem se moraš tle le prijaviti gor, ne, od zgoraj. Če nisi prijavljen, lahko gledaš filmčke, ampak ne moreš komentirati. Zdaj daš prijavo desno zgoraj. Ono počasen računalnik, ampak ni važno. In prijava, ko je zdaj, nočem je odpreti. No, on je zdaj že mene zaznal kot človeč raj, ne? In pol greš tukaj le, se pravi, moj Gmail račun je že ustvarjen. A vidite, na drugem okončku imam jaz že svoj Gmail. Pol tukaj si nastavitve naredite kakorkoli, glavno, dajte vse v redu kliknit. Zdaj imate vi tle svoj Gmail, vidite. Na ta Gmail se zdaj imenuje Slovec Raj. Je že laufa, ne? Kaj smo dobili, prijeto, nič, novo. Že lahko delamo pač. Ne? In na YouTubeu me je že zaznal kot Slovec Raj. Zdaj pa ustvarjanje kanala. Ne? Pač zdaj že jaz imam v tem kanalu možnost, ne vem, pogledati en filmček recimo. Zdaj bom konkretno tega le pogledal. Hit pomladi 2019, jaz sem Palček. In zdaj pa tako, ne. Tele spodaj imate naroči se. To je pa zelo pomembno, da ste dobili na svojo pošto. Čak tole mi dal na potihem. Naroči se. To morate obvezno klikati, da boste dobivali vse video, filmčke oziroma vsa poročila na svoj. Se pravi, tale Gmail račun, kjerkoli že boste imeli email. Boste dobili prejeto sporočilo, da je Sloveč Raj ali pa kdorkoli že, ne vem, Novo24TV, Delo, Novice, Večer, naložil filmček na YouTube. In to boste dosegli tako, da boste to pošto dobili, da daš tlele naročeni sem, ja, ampak pa imaš pa še tale zvonček pritisnjen, tle so pa tri opcije, lej, in tle je hakeljc. Kdaj boš ti dobil to pošto? Če daš tole brez, pol boš nikoli ne boš dobil, ne, sporočilo. Če daš prilagojeno, tudi nikoli ne boš dobil, ki pri nas zelo dobro obveščevalna dela. Če daš pa vse, pa dobiš vedno. In to dobiš v 2 minutah ti na mail sporočilo, da je nov filanček. In potem imaš ti svojo televizijo. In ko si ti enkrat lastnik tudi YouTube računa, lahko potem tle komentiraš, ne? In rečeš karkoli že, ne? Hvala, recimo, za pesem. Tako je to, no, to, tako dobite svojo televizijo, da ste vedeli. V redu? Sem vam dosti pomagal. Zdaj pa nastavitve. Če pa hočete naložiti en filmček, ne, svojega, greste pa tlele na kamero. Naložite video posnetek. Pol pač morate biti malo pisnjeni, fajn, če imate kakšnega vnuka ali pa sina zraven, ki se to bolj spozna, kdorkoli že ste, če ste starejši, če ste mlajši, tako vsi obvladajo te zadeve. Zdaj, te nastavitve se skozi spreminjajo, ne. In tle samo klikneš, izberi datoteko, recimo, ne. Izberi datoteko. In pol te pač vrže, kamor te pač vrže, ne, v tvoj računalnik. In pač poiščeš tisto svojo zadevo, kjer imaš, ne. Recimo, ne vem, kar koliko že, ne. En filmček. Recimo, ne vem, tlele je srečno novo leto, imam jaz filmček, ne, ki si ga pa itak naložite na računalnik, v eno mapo in pol ga poiščete po tej strani, ne. Greste na kompjuter, C disk. Pol greste recimo na mapo, si naredite mape. V
glavnem poiščite ta posnetek, to ne vam nekdo pomaga. Vi imate YouTube račun, lahko gledate novice, lahko pa tudi nalagate filmčke. In konkretno, recimo bom jaz zdaj tega le gor. Srečno. Ga označiš, klikneš gor in pol daš open. In on ga že nalaga. Na? On nalaga. Nalaga tukaj spodi se vidi, ne, naložena 8-9%. 3 minute bo nalagal filanček, ki je dolg, ne vem, ne 3 minute. In to je to, zdaj veste vse. Tle pač so pa pol še druge zadeve, ne. So še neki pogoji, vsebina je namenjena otrokom, ne, vsebina ni namenjena otrokom, pač to označite, da vam ne bojo pa filančku filančko dol brisali, oziroma boste imeli težave z YouTube, na meni so že 3 filančke zbrisali. In to je zdaj naprej. Ne. Tle so 3 koraki, to je na nov način, ta nov način nalaga, ne, sem šel na to starega. Vidnost, vidnost.